Ти си так велики, не можем так двигнет, гор. Дебам, аз так. Виждате, тук са щитна фолия, гор. Дейонско е сива! Вау, я съм поведом мисля да мамо тако гърдо мудро. Я сега съм ще я енкрат на видео шимфала да е сива бла на спетни страни. Вау. Не си не рапиш, че това. Болела това колена. Че съм нацепатих. Здраво, аз съм Кая. И днес е с мана ще Нино, тук сме се отлучила да бува некъй скухала, озирома спекла. Крив двое липше, па... Най-липше. Тут лажие. Odločila sem se, da bom naredila mogoče kako serijo, video, ne vem, kuhaj z mano ali kuhaj z nama. To bi šlo. Zato ker dosti krat kuhama skupaj in potem mogoče dobite par idej. Samo nam torej peletničke, ne? Kuhama dejansko dvakrat ali trikrat na teden skupaj. Če funkcioniramo v kuhni, pa moram bolj reči, da ne. Jaz mislim, da ne. Zato ker vsako dno hoče biti kuhar. Eno hoče biti pomočnik in vsak hoče imeti glavno besedo. Tako da bom pokazala še kaj skupaj, mogoče par idej. Danes sem šla na eno tako res na easy varianto, ker bomo delala pico. Ampak malinkost pico na drugačen način, ker gre za to testo. Zdaj vidva smo to že enkrat spekla. Gre pa za pico iz Pajs brez obresti. Zdaj, koliko ste to slišali, res imajo te malinkost bolj zdrava živila, oziroma živila na nekem nivoju. Recimo, ena izmed teh je to sestavina oziroma pizza mix XXL za ene 4 ali 5 pic. Imaš pa tudi recimo veganski čokoladni namaz, ki je the best, pistacija namaz. In ravno pri tem testu gre, da se pripravi na čisto drugačen način kot drugače pizza. Res čisto na easy, midva bomo gotova v 10 minutah, pizza bo postrežena, oziroma ne, malinkost je. Gre pa za malinkost bolj zdravo pico, ni tista, zdaj pa se bom pregrešila, oziroma če se pregrešiš malinkost bolj zdravo. Gre za testo, ki ne vsebuje laktoze, ne vsebuje glutena, ne vsebuje soje, ne vsebuje oreščkov, ima 50% manj kalorij kot navadno testo, pravim, the best. In pa pripravi se ga čisto na easy. Zanimivo sem si tudi vse pripravila, kaj ponavadi jaz dam na svojo pico, ker bo to bolj moja pica. Nino bi še marsikaj dodal in pa tudi odzel. Pica valja, da mora vsebovati pelate, origano, sir. Jaz sem našla tega veganskega, tukaj se pač prodaja kar na veliko. Tako je malo prazen. En je dober. Potem imamo še koruzo in pa rukolo. Oj, dam. Zdaj pa, če bo še dovolj prostora, bom dodala še na mojo pico te posušene paradižnike. Drugače pa imam najrajše tisto čist klasik pico. Manj je več. Zdaj pa moj pomočnik mi pomagal s to pico. Je pa res čisto na easy. Zdaj tukaj, kot sem rekla, ta XXL paket pizza mix je za približno 4 ali 5 pic. In pa potrebujeva za eno pico 80 gramov te moke. Sipli! Potem potrebujemo, mi da smo dala radensko, torej mineralno vodo, 135 ml. In pa še edina stvar, ki jo dodaš na to našo pico, je olje. Olja pa dodama 30 ml. Če se pri stov začne. Mešaš. Sem pa jaz pripravila že pekač z peka papirjem. Zdaj, pride tu malenkost manjša pica, vsaj z količino, ki svojo midva dodala. Zdaj, če želiš, ne vem, narediti pico za 3 člane, potem tudi pač prilagajaš glede na količino moke, pa potem prilagodiš vodo in olje. Daš jo v že segreto pečico. Še dobro, da sem jo segrela. Za 10 minut. Pico po 10 minutah potem daš ven, jo obložiš, kar pač želiš. Lahko je mesna, lahko je nemesna, lahko je veganska, lahko daš gor ananas. Lahko narediš tudi čokoladno, če ti je po želji. In pa daš še enkrat pečico za 15 minut in to je to. To je to. Tako mora izgledati. To je ena taka kepa kruha. Bejli. Tako to zgleda, lahko si pomagaš z rokami, lahko si pomagaš z žlico. Na nem razporediš po pekaču in pa potem res položiš samo za 10 minut v pečico na 180 stopin in to je to. Mama pomočnika. Njama. Njom. Ti nimaš rad pice, povej. In za 10 minut... Čakaš. Ja.
teh 10 minutah pa lahko se pogovarjaš za svojo drugo polovico brez glave. Sta boljša. Ne bom pa trdila. Lahko plešeš, lahko... Ne reš lukno. Piješ. Ne. Eš lukno. Le, ne. Drugače pa mi napiši pod komentarje, kaj pa navadi ti daš na svojo pico. Pač na moji pici nikoli ne sme manjkati ogromno pelato in ogromno origana. Valjda zdaj sir, obožujem pa tudi to rukolo. Pač se mi zdi, da daje na tako dobro svežino. Ne maram pa ananasa. Ananas na pici. Da ješ? Ne, sladko. Ko pjes. Ne. Pozabila sem omeniti. Definitivno, potem, ko je pica že pečena, ko jo že ješ, če mi Nino ne bo vsega tega pojedo, ne sme manjkati olivnega olja. Jaz rada imam še en taki špuk olivnega olja po celotni pici. Imaš rad rukolo? Nijem. Jaz imam rad pebelja. Imam rasta ljubček pa ljubček. Ob ponedeljkih. Malo tretira, kurik. Danes je ponedeljek in je zunaj lepo vreme. Moje pesje, pa moja ljubezor. Hvala Boga, ni obratno. Evo jo, piciko. Pica nasploh zgleda drugače, kot zgleda pač navadna pica, ki jo še potem malo mečeš. Znaš pico nared sploh? Ono, veš, ko mečeš? Mogoče. No, zgleda malenkost drugače in tudi po okusu ti potem tudi obrazložim, je malenkost drugačna. Ampak še ni dokončana, zato ker vsaka pica potrebuje še svoje nadevne. Au! In to je po... Au! Ja, ne, ja se dotikaj. In to je po moje tudi moj najljubši del. Okraševanje pice. Torej, kot sem rekla, imava tukaj pelate in s pelati ni potrebe šparati. Pa je pizza, Bailey. Ko boš veliki, boš vedo. Ena izmed glavnih sestavin tudi sir. Miskiš, ne jaz pizza peko. Aha, ok. In pa še koruza. Alo porabiš svežo, alo porabiš iz ploševinke. Ampak da taki sladki okus potem na pizzo. Pa še fajn je, ko je malo vžgano. Origano. Tudi ena izmed glavnih sestavin. In voilà, najina pizza je za zdaj dokončana, zdaj jo morava dati 15 minut v pečico in potem dama gor še nekaj svežine. Lepo zgleda. Jam. Na moj že jutri pa, da bo počasi zmanjkalo baterije. Jaz bom ti posnela še od blizu, kako dobro izgleda ta pica. Drugače pa zadnja sestavina, ki manjka na pici, je sveže, torej je rukola. Zdaj tiste posušene paradižnike bom izpustila, zato ker, kako sem rekla, manj je več. Ampak ta rukola pa res noro dobro paše. Želela preizkusiti to pico na enak način, kot sva jo midva. Potem preizkusi ta XXL pizza mix. Naročiš ga pa lahko na spletni strani Pajs brez obresti. Bom pa pustila tudi od spodaj. Najdeš pa ogromno drugih izdelkov oziroma živil še na njihovi spletni strani. Zdaj, jaz sem preizkušala kot to prvo pico, ki je res eno tako čisto na easy, hitro kosilo. In pa potem še, kot sem rekla, veganski čokoladni namaz in pa namaz iz pistacij in je vse troje pač res the best, pa tudi cene so the best, tako da prečekiraj. Gremo nared pajs brez obresti. Pajs. Jam. Drugače ima ta pizza, zato ker sem jo že preizkusila in že vem. Malenkost drugačen okus kot navadna pizza. Pa tudi struktura je malenkost drugačna, ampak gre bolj kot, bolj tako krušno. Krušno? Kruhovo. Kruhova struktura je. Kot recimo, ne vem, mi smo, ko sem bila mala, vedno delali pice pace, recimo se je rekla. Oziroma pica kruhki, to je nekaj takega in zgleda res the best in zelo, zelo je dobro. Pa še zdravo. Kaj češ boljšega? To sva midva, ki sva kuhala oziroma pekla res nekaj čisto na easy v manj ko pol ure. Če je slučajno, bi te še to zanimalo, če mogoče pripravimo še kaj skupaj, napiši od spodaj. Definitivno skuhamo kako najno tako specialiteto, ker si že zdaj vzamemo kar nekaj časa in lazanjo. Ok. Ja, če še imate kako idejo, napišite od spode in pa naročite se na kanal in ne zabudite nobenega videa, ki pride na moj YouTube. Teda ja, to je to. Fajn zamejte in se vidimo naslednjič. Čau!